Mogoče so bili takrat na hiški, ali so pa bili takrat na drevesu. Okrog kavčin naredimo take okope. Vrate. Nas lahko pobegnejo. Lemuri. Gremo. A dej, na dej, na dej. Smisl, ne? Pa jezovci. Ja. Ti smo niti črna. Gle to kozo, kak se pase. Poišče. Gremo zdaj. Kaj meso so mu dali? A ti si zapomnil? Miha je rekel, da je tam. Lej, če je eden, tam je pa drugi. No, pa tudi Miha je vedel, da je tu nekje tigar. Zakaj? Piše prizadeta vrsta. Jure? Kaj, Miha? Komaj čakala, da kdo pride. Komaj. Da bi tu mjavko, bi mi bilo še posebej všeč. Najboljši je pa iguanodon, ampak ima bolj ostre zobe kot rastlinojedi. Ja, sem iguanodon je rastlinojed, veš, Miha? No, pokaži. In to se nami da pridem tu. Čisto. Ja.
Je kdo že padel tu noter? Ne vem, upam, da ne. Bo pa pred medvedi bežal. Ja, veš, kak bi te ulovil medved. Kak? Medved je zelo... Tisto bi pa pol splezal gor. Ja, pa bi te ulovil, veš. Kak veš? Ker so tudi zelo spretni plezalci medvedi. Lej jih. Oni krempli. Potem medvedi so bolj rastlino jedci. Zakaj so zelo spretni? Lej, ta pa kar spi. Nič imajo že. Ne grajo. Vov. Lenuh. Posojeno še drevesa. Zaklenjeno je. Ne, ne bi ki odprl, bi tudi kvakač šel ven. Tu je še eden. Mojca, kje je še eden? Tu dol. Samice? Mislim, da so tisto lej, samice, tako, ja. Tako, pa tudi manjše je. Lej, ali so, samo da je še malo večji tisti tab. Tu sto, pa tada. Da, jaz. Lej ga, samca. Mama, kaj če je samička manjša, obidi, da je mlajša. Kak je voda, Miha? Mrzla. Ledeno mrzla? To so imeli. Mami, zakaj pa je divja? Ne vem, zakaj je divja. Mi se ne zdi divja preveč. Zdaj gre pa pitja. Lada. In gor bo mene. Pa dokaj v klepok ne bo. To tebe? Tako se nadimljamo.
Vidiš? Tako, pokrivalo. Vidim, ja. Evo, palek. To pa ti ne znaš. Učiš to? Taka je pa lepša. Napisana. To je dvesto se pravi. Evo, zdaj pride pa se šola. Kaj je tleko? Kaj je tudi kaj? Ne vidi ta še. Leko.